Mesta z dvema zgodovinskima muzejama so dejansko redka. V Sloveniji imamo dva zgodovinska muzeja, samo mi pa Maribor. To je pač ostanek preteklih časov, ko smo imeli zgodovinski muzej in pa muzej revolucije, ki so se potem kasneje preoblikovali v muzej novejše zgodovine. Kako pogledati na to združevanje? V vsakem primeru združevanje ne sme iti na račun stroke. Jaz sem tudi to v govoru, ki sem ga imel na mestnem svetu, povedal, da če bomo šli združevati, moramo seveda poskrbeti, da bomo ta prihranek, ta racionalizacija, ki jo lahko dobimo na določenih delovnih mestih, spremenili v to, da bomo ukrepili stroko. Kajti tako Pokrajinski muzej Celje, katerega direktor sem, pa menim, da tudi Muzej novejše zgodovine, sta na nek način kadrovsko podhranjena. Mi, če hočemo zagotavljati odpiralni čas, kakor nam ga zadaja Ministrstvo za kulturo, lahko rečem, za naš muzej imamo najmanj dva, ko bi rekel, pa prej 3 ljudi premalo. Z tega vidika se mi zdi to smiselno, da to, če pride do združevanja, pride danes, ko lahko se združujemo, bi rekli to, brez pritiska, ne pa, da bomo se združevali morda čez 3-4 leta, kakršni so trendi v slovenski kulturi, ko se zmanjšuje denar na vseh področjih, na kulturi pa še najbolj, bomo prisiljeni takrat združevati, kajti takrat bo seveda bistveno več problemov, kakor jih bi bilo pa o pametni združitvi danes.